očitno je bila logika kapitala tokrat močnejša od logike vere. Ja, ampak jaz ne vem, kako, recimo, Škof ni mogel odstaviti direktora T2. Ni ga mogel, ker Škof ni bil neposredni lastnik, ampak je bil preko zvonov kvečemo lastnik. In ni imel dobene eksekutivne moči na tem. Tako da... Čeprav ta nemoč katoliške cerkve do kapitala je tako očitna. Ja, gledajte. Zdaj, če gremo na predpostavko, da so škofje bili odgovorni, ker je recimo nadškofija bila udeležena kapitalsko na zvono 1 in zvon 2, je to sicer formalno gledano dejansko tako bilo, ampak de facto škofje z načinom delovanja ne zvona 1, ne 2, ne T2, s tem niso imeli nič. In če so vodstva, recimo teh firm, ali pa recimo koliko je tu bil vplet, je bil edini ekonom, gospod Kraševec, če so ti škofom določene stvari predstavili tako, da to pije vodo in ni problem, pa so škofje mislili, ja, se to je pa tako v redu. Jaz mislim, da glavni problem cerkve na tem področju je bil prvič neke odločitve, ki niso šle v pravi smeri. Recimo, mislim, da prva stvar, ki pri T2 ni funkcionirala in ki ne bi smela cerkev nikoli na to pristati, da je tam bil formalno nek direktor, neformalno pa je celo firmo vodil nekdo drug. To je, mislim, da bil prvi glavni problem, na katerega, pa ne vem, recimo, če je takrat ordinari sploh pomislil, da je to kakšen problem. Mogoče drugo vprašanje pri odločitvah finančnih. Ja. Človek pričakuje morda nekaj drugega, da se tedajni cerkveni vrh odločil raje za izdajo prokatoliškega dnevnika. Vse se cerkveni vrh na medijskem področju kar v nekih stvarih predtem že odločil, pa veste, da je ena za drugo šla v franže. Vse cerkev je suportirala delno Slovenca pri njegovem nastanku, je kasneje bila pri Boletovem, kaj je bil T3, tudi zdrave, ampak tudi recimo Boletov T3, to je bila tudi solo akcija. Zato, ker je Bole lahko kot direktor ognjišča samostojno spelo ta projekt. Tisto, kar, če hočete, jaz nekako škofom, če rečem, zamerim, ampak kje so po mojem škofje zatajili. Škofje so pri nas veliko krat se postavili na stališče, da so rekli, ja, mi to ne bomo vzeli v svoje roke, ampak moralno te podpiramo. Jaz sem vedno rekel, to moralno podporo si dajte zatakniti enkrat že za oko. A me konkretno podpreš, pa rečeš, da to je projekt cerkve, a pa reči, tu cerkev noče imeti nič zraven. In te jasnosti, te odločnosti pri marsikaterem škofu ni bilo. To je, mislim, da bil, nekoč sem nekaj komentarjev napisal, cerkev ima problem vodenja. Čeprav, zdi se, kot da ima tudi problem dialoga znotraj same sebe. Namreč, če vzamemo vprašanja, recimo, finančnih projektov, poslovanja. Imamo znotraj krščanskih redov, imamo tudi benediktince, sami mislim, da ste tudi povabili za gosta Anselma Grüna, ki sam zgledno vodi, če rečem v narekovajih, korporacijo samostana. Skratka, teh zgledov pa pravzaprav se ni opazilo, ni to vsem nenavadno. Kak mislite, se jih ni opazilo? Ne, da bi med modeli, skratka, variante tehle biznismenov z T2 so bile relativno dojemljive, medtem ko projekti benediktancov so bili tako rekoč... So nesporni. Ja, ampak zanimivo je tudi neka osnovna percepcija javnosti ali pa nekega prostora, kot je recimo slovenski ali pa nemški prostor. Jaz pač Grüna poznam osebno, tudi samostan poznam, sem večkrat tistem samostanu, tam okrog, oni razpolagajo z ne vem koliko desetinami hektarji zemljišč in tako naprej, ampak to za Nemce ni problem.
Zdaj v Sloveniji je pa to problem. Ne? V Sloveniji pa cerkev ne bi smela imeti nobenega premoženja praktično. Ne? Recimo, koliko je na račun Ljubljanskih gozdov se pisalo. Ne? Pa greste čez mejo, Koroška škofija je, kar se tiče površin gozdov, vse tako bogata kot Ljubljanska, pa še bolj, ali pa med najbolj bogatimi v Avstriji. Pa v Avstriji to tudi ni problem. Pa samostani, benediktinski samostani sploh, ne? Benediktinski samostani so ja bili kultivatorji evropske zemlje. Saj so oni začeli kultivirati to zemljo. In zato so seveda za preživetje svojega reda tudi potrebovali vedno določeno ekonomijo, določeno gospodarstvo. Tudi kartuzijani v Sloveniji, ne, ki je najbolj strog red, on ima vedno enega od menihov, ki je tako imenovani celular oziroma ekonom, ki ima tudi stik z svetom in ki upravlja s premoženjem. Tako da v izhodišču jaz vidim, prvo vprašanje je, ali mi pristajamo tudi na to, da ne samo cerkev, ampak da je privatna lastnina neka legitimna zadeva v naši družbi. Jaz mislim, da te percepcije v Sloveniji nima. Do privatne lastnine imamo porušen odnos. Posledica komunizma. Druga stvar. Cerkev na Slovenskem se je v času sinode, to pa pač lahko trdim, ne, iz prve roke sem bil tajnik te sinode, se je takrat odločala tudi na sinodi o tem, kako naj živi sredi te sodobne družbe. Tudi na ekonomskem področju je bila debata odprta in se dobro spomnim, da sta se na sinodi soočili dve stališče. Eno je bilo od našega ekonoma Krašovca, drugo pa je bilo od gospoda Bernika, kasnejšega kandidata za predsednika, znanega člana Krščansko-demokratske stranke. Bernik je prihajal iz Amerike. V Ameriki je skozi celoten razvoj tamkajšnje cerkve seveda premoženje, škofije, župnije in tako naprej veliko bolj v rokah laikov kot pri nas. Pri nas je zaradi tradicije komunizma župnik mora denar skrivati, če je hočel sploh kakšen cigel kupiti, zato da je streho prekril. Starejši duhovniki so bili navajeni to skrivati. Ne? Mlajši duhovniki bi ne počeli tega več, pa nažalost kakšen tudi še danes to počne. In mi smo bili od 90. leta naprej tudi v odnosu do države v stalni debati, kako pravzaprav gospodarsko, finančno urediti odnos med cerkvo in državo. In tu moram seveda Krašovca vzeti za govor. Krašovc je prinesel na mizo, pogajalsko mizo, mislim na leta 94 ali 95, tam nekje, model Italije in model Španije. Je dal prevesti njihovo zakonodajo in vse, kar je bilo potrebno, zato da smo imeli dve podlagi, kako bi mi reševali odnos financiranja cerkve in države v Sloveniji. Torej ne z cerkvenim davkom, tako kot Avstrija ali Nemčija, ampak veliko bližji nam je bil ta model, italijansko-španski model, kjer pravzaprav državljan odloča o določenem procentu, ki ga namenja cerkvam. Ne seveda ne brojo nekih organizacij. Ampak z državne strani nikoli ni bila sprejeta ta odločitev. In tu je tudi političen začetek tega, kaj se je v nadaljevanju dogajalo. V nadaljevanju se je potem zgodilo to, Ljubljana je rekla, v redu, vidimo, da se ne da nič dogovoriti, torej mi bolje drži ga negolovega, boljše vrabec v roki, ko golob na strehi, mi imamo denacionalizacijski postopek in v tem denacionalizacijskem postopku želimo, da se stvari vrnejo nazaj v naravi. Maribor seveda ni imel veliko premoženja za vračilo in strateška odločitev v Mariboru je bila, dobro, mi pa se bomo pač šli neko drugo ekonomijo, na osnovi katere bomo pač pridobili nekaj sredstev za pastoralno dejavnost. Treba je povedati tudi to, to se tudi ne pove. V Mariboru so laiki bili zaposleni po župnijah, mislim, da vsega skupaj tam čez 20 laičnih katehistin in katehetov, ki jih je seveda škofija plačevala. Vsi ti so za službo zgubili. Skratka, hočem reči to, osnovni problem pri tej celi zgodbi v ozadju je tudi ta nerešenost financiranja
verskih skupnosti v Sloveniji. Če bi ta zadeva bila rešena, če bi bila zadeva zakonsko definirana, bi se tudi take anomalije ne mogle zgoditi. Kajti to bi tudi terjalo, in to je recimo samo kritika cerkve, ne, terjalo, da bi cerkev znotraj sebe morala urediti finančne razmere bistveno bolj transparentno, kot jih sicer ima. Dokler pa to zakonsko ni dogovorjeno na odnosu cerkev-država, tako dolgo so seveda možne manipulacije, malverzacije na eni ali na drugi strani. Če proti koncu postavlja še vprašanje na kratko medijskega sveta, jaz bi